Produkcijska skupina Manga. To ni totalni dok čas, bo, nic se ne dogaja. Pa še vroče je. Nič, tuga. Ti, a veš, da tako mirenega tedna pa že dolg nismo imeli, no? Bog ved, kaj to pomeni? Ti, sam da ni to kakšno uno zatišje pred viharjem. A kakav vihar, mas ni veterček. Nič, ni zrak se ni premaknu. Ah, ja. Ej, kaj pa če bi ti po dolgem cajt malo kofe pogledala? Ajde, ne bi bilo slabo. Pa da vidimo, se bo tukaj zgodilo kaj hmal, ali ne? Dej, poglej. Ajde, dvi čak, da malo premešam, da, da. Pa daj, punca. Sem vse v redu, ne, ker ne rade dobro. Vidim, da je nekaj šlove, te pa ga še pogledala? Ja, zdaj smo samo hotle pogledala. Ja, veš, kaj sem razmišljala, ne? Zdaj, ko bom dobila grad pa tako, ne? Da se ne bi pisala več samo babnik, ampak fun babnik. Tako tudi za dokumente, da bo uradno pa to mrbito. A nas zdaj smo hotle... Tiho. Kadar govori enkrat, ima tako modro kri, može biti tiho, veš? A lahko je zdaj končno? A, merdej! Zdaj pa šlogel, ampak men. Je to jasno? Tako, zanima me desci, pa moj finančni položaj. Zdaj pogledaj, kaj še nov des za me, no. Tako bo modre krvi. Ajde, da vidimo. Čakaj. Aha, pa sad više mi tebe idu. Super. Čakaj, no. Evako. Jaz ti vidim tu notri en dvorac, ali ono bolj u megli. I zdraven pored njega, u stvari ispred tog dvorca ti je ko neki princ. Princ na konju. Ima nov des za me. Čekaj. Vidim tu, kako zdaj, a kuku, lele. Nije kon, nego auto. Da pogledajte Mercedes ili Ferrari. Nije kon, nego je magarac. Osel. Ovaj čovjek i glikar si išao iz konja na oselo. Da to ne mora biti možda. Da pogledajte se lušen, no. Pa je ovako, osel je lušen. A ovaj tukaj je tako, tako. 45 let. Majhen, debeo, pleša za mu... Ko podrepnik. Ka? Sve to ne mora biti red. Gdje se noćam? Čak, ma, pa kukaj pa na robe, pa takvi su da najboljši. Ne? Pa podavati ma tudi orang velik narja. Mislim, pogledajte vedve, na primer, unga Italijana, brez Lusconija, ne? On je tako kot naš podrepnik, ampak je pa šarmanten, ka hudič. Pa denarja ima največ v celi Italiji. Mislim, koga on pa fali? A misliš? Ja seveda, punca, bod pametno, ti čez par dni tisle grad dobila in boš rabila orang velik denarja in zato rabaš bogatega desca, ne, to je jasen? Kako si rekla, Brzlusconi? Ingrid von Babnik Brzlusconi. Što bo fajn zvoni? Ti fata, posluš, kdo je bil v kofetu, no?
Majke mi, star bi li hošla da je podrepnik? Ipak u ko? On je poručen, pa tu donet kući Santi, ne? Pa jeste, ali ne vem, tu meni je čudno. 100%. Ne razumem. Hmm. Čak, fata. Ampak sej, kofe je bil pa tvoj, ne? Ja, in? Ja, način, to pomen, da to šloga ne velja zate? Potrebnik bo tebe snubil. Pa to ne more, pa ne me. Pa to ne gre tako, pa to ti je, to ti je science fiction. Znanstvena fantastika bila. Ja sem bila vse naredila, da me podrepnik sovraži še naprej. Jaz bom molila bom Alaha direktno pred njim, v njegov pisarni, če treba. Jaz bom pela bom one, glej zvezdice, Božje migljaju lepo. I same tak. Da, i to, dok bom pisarnu čistila, vse bom razmetala vem, ustanovila bom odbor za gradnju prve džamije u Sloveniji. Tako, i to direkt u Megleniku, pored tebe, dobra, na parkirišću. Toga bo. Uhulela! Samo miran in frane, prizopi v klapi, nič kripto ne ostane. Kurben haus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, zoni zamučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Ako čupije, račune plača. Bello, benissimo. Tu pod mizo velik znar obrača. In to je slaven, to umre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simpo, je to narta boljša. Tja, gospod Mr. Smith. Govori pa se tudi, da je gospoda Mirana Podrepnika, pomočnika generalnega direktora TV Dobrodan, žena poslanka Sonja Levičar Podrepnik uradno postavila na cesto iz njune razkošnje vile. Fuck! Menda je že tudi vložila uradni zahtevek za ločitev. Luka! Pol koraka stran, drugačne bom več bral, ti je jasno? Jesus! Gospod Podrepnik je odšel z dvema kovčkoma. Si ga predstavljata z dvema kuframa. Čeprav si veš, po drugi strani pa to ni nič tazga. Človek je pač spoznal, da z žensko ne gre in je spakiral in je šel. Mislim, meni se zdi osebno to en korak naprej v življenju, a veš. A tebi se ne zdi Sanči, ali kaj? Luka, bešta! Bešta! Kje smo ostali? Aha, torej, pazi. Poslanka Levičarjeva je svojega moža postavila na cesto takoj zatem, ko je prestopila iz stranke Združenega listja v nacional klerikalce. Gdje malo placa, ne? Svoj prestop je upravičila kot dejanje višje zavesti, ker njen mož, gospod Miran Podrepnik, ni pristal na obiskovanje svete maše ob nedeljah v farni cerkvi svet. Nekaj mi dihat za vrat. Čisto meč, ki piše, tako ne razločim, bereš, ne? Ja, to pa res, no. Cerkvi svetega Brikcija v Megleniku, kjer gospa poslanka ponovno aktivno sodeluje kot bralka beril, ga je brez pomisleko odslovila. Ja, zdaj, kaj je pa brez strehe nad glavo, bi pa mogoče lahko predem spavljala. Pa bi se malo balala po posti. Se malo balala po posti. Kaj prekita vanda pokvarjena, kaj? Brezdelniška. Kjer bo ta poro zavija vrata, da se vlad pa je zvano zajbavala, kaj? Kaj je? A tem zavijem urad, kaj? A bi se rad krvavo seknu? Ha? A brat, tu kličem v centru pošilje do, a kaj? A bi se ti razvala malo na tekvo?
zdaj, ko vprašate, čeprav jaz nisem drugače na to pomislil, veste, ker vi ste bil poročen človek, jaz pa poročenih parov načeloma ne razdiram. Čeprav eni moji prijatelji tudi to počnejo, ker se jim to... Tih! Vi doma tudi! Pa delat, da se spravite! Pa delat! Ne, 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 več ne slišem! Pa sedaj ga skri! Nem sam takle delati, brez misli! Ne pa delat! Gospod Podrepnik, čeprav, če res nimate kamitne, jaz imam doma... Tako široko, vodno poslo, veste? Grem pa rajš med klošarje, ali pa na železniško postajo, ali pa v Indijo na žeble ležat. Hteb pa ležat na grem. Amkoj, da ti jasen, posjaš, pobuliš, pogledaš, delej! Mirci, Mirko, fratello mio, fratello! Se deve se okoče nikoli, dragi prijatelj, roke tako, roke tako, daj koček tako, koček tako, Mirko, poverino, fenomenale. Nimaj, pusti me pri mi, sem zdražen kot ris, lahko povim, da mi ni zdo za jebancije, jasno. Mirci, prikupre. Te razumem, poglej, daj sejka, sedi se tukaj, poglej, sem bral v megleniske novice, dragi prijatelj, vidim, poglej, katastrofe. Katastrofe, razumem, brodolom, prijatelj, ista, stisika. Je drek zastopaš, prijatla, razumeš? Sit, lačen ga ankolna za rastop. Ej, poglej, guarda. Pa? Guarda. Jogi pa kaj? Oh, se res, bom pa kar tele spal. Ne. Tukaj bom spal. Mirci. Ja, tlede bom spal. Pa to je za mene? Za koga za tebe? Kaj, povej. Je mene, Ingrid. Vrgla na cesto. Mi vse vzela. Zdaj pravi, da Ingrid von Bavlin, grofičena in da išče drugi uomo, moži bi. Franko, roka. Ropca. Roka tako. Dobar dan. Evo, ja sam prišla, pata je prišla malo da spucao krog, da Ado mlađi, da vam kažu pesmicu zapjela, tako. Pa menu super pesmicu. Dobro poslušaj, da. Glej zvezdice Božje migljaju lepo, glej zvezdice Božje migljaju lepo, glej zvezdice Božje migljaju lepo. A misliš, da ste duhovita, kaj? A misliš, da ti jaz na vinku ga, ti misliš, mem povedat med vrsticam, kaj? In to še naše pisme poješ, naše, a razumeš, in to tlede v tem prostoru nam je spol naši cepe, razumeš, pa to ti sploh ne smije spet, ker nisi z naše vere, a ti jasno, zdaj pa zgin ven, zgin, da ten kolač vidim, marš! Ti sva že ostala? A ja, nekaj jokrat. Takole ti bom povedal, mi da se do konca odrek, mi da se potapljava v globine, razumeš, ampak mora prijeti na površje, ven, po zrak, mora prijeti ven, ker je morala. Prijatla znajdeš v stiski, a te jasen. Akcija, more biti. Takole bova naredila, ki bova spala, tukaj, kljukca, kaj bova pradila, aha, ležala, me raba še en jogi, aha, jaz bom poklical Jožeta, da ga prinese še enega z montaže, kljukca, ki bova pa jedla v obratu družbene prehrane przovki v klapi, kljukca, to bo zrihto ti, zrihte še menije, pa zrihte še za en teden bone, kljukca, to je mava, joj, to je važna, situacija ni rožna, ta je pa obvladljiva, takole, zdaj pa gremo v akcijo. A Mirci, pa ti si kome, bomba. Pa jaz sem potovčen, jaz sem na tleh, jaz sem kaput. Neši, a si dedac ustana, razumeš, a si vodilen kadar, mi da so še videl vodstveni kadar, jaz sem na mesti generalnega direktorja, ti si pa glavni tržnik, drž se tako situaciji primerno. Greva v akcijo. Akcija, zdaj, prim slušalko. Številka. Govor. Ej, sam ga poslušaj, mi dođe, sam jo vidio ga pokorila kogor spav. Znač, brez obrašanja, samo ga palesno odbora moja pisara. Zumeš? Jasne? Avlačne. Sran, dolj. Prijatelja, sva zavedno, skupaj ostaneva v sreči in nesreči. Kameradi, potovčenci in ločenci in nacistovrženci vseh z dežel, združite se. Sej.
Lučencico, pate, z mano greste vsi. Naturalmente. Kaj zdaj, mulca, nimate nobenega drugega dela? Ne. Ne. Je pa firma, ne bo prav deleč prišla, če boste sem nage babe gledala. Joško, oprosti, ampak jaz gledam ene ful kul tipčke, glej. Pa, bež, stopac, kar je preč. Te bom toliko žgal, boš videl, da se boš premislil, kva gledat. O, izi. A si slučajno kaj v jogi videl, ko si včasih na njem spal? Ja. Si tudi na cesto padel? Ne, pa ni zame. Podrepnik me je klical, da ga ne v njegova pisarna nesem in da ga hoče zase. Zgleda, da bo tam prespal. Ja, da ga je žena. Ja. O. Matolca. Ja, kakšen pa je? Dobar. Ja, tazgale pa res ne moram nest keh podrepniku. Tega je treba res malo poštimati. A ne, izi. Točno. Luka, smejti. Plan B. Luka, olje. Olje. Luka, škarje. Škarje? Škarje. To se je nastavljene. A to se glavi. Ne. To bo fata vesela. Zdaj pa mislim, da bo že. Sej mi ti pomagal, pa se mi zdi, da ni treba, ne? Ja. Čekaj, bom jaz skakal, bež, bom jaz skakal. Pozi, plafon! Zdaj pa moje, da bo pa ta pravza podrepnika. Tak, Jožo, jogi je poštiman za podrepnika. Luka, kot je moče, kca ti še? In moja žena misli, da bom jaz star partijski funkcionar po kolenah odkleče plazu k ta belem ali pa k ta črnem. Ne, moja ženka, tega pa ne bom naredil nkol. Dor je enkrat trdeče, trdeca zmeraj. Pa da ona tudi trdeča, veš, je bila tudi trdeča. Dons pa pr fajnoštre v cerkvi beril bere. Kakšna sramota. Kaj me naredila, tega ne bom prenesel? Mirči, veš kaj? Ma ti si lahko vse upravičeno jezen, veš? Kaj naj pa ne jaz naredim? Pride Ingrid do mene in me reče, Frane, poslušaj, zdaj ti ne moreš več, jaz sem fond babnik, grofičena, nisi več moj spremljevavec, ker nimaš modre krvi. Ti lahko greš vsaj v cerkev, kaj se plažiš pa moliš, kaj naj pa naredim jaz, naj si kri pofarbam, naj pijem tinta. A jeste molu.
Jaz pa molil pa v cirku ne bom ankol, da ti jasen. Ne, pa če je to edina baba na svet, ne bom. Ej ga. Jožek, vas pa tole prinesel, tole seminarijo. Jogi. Jogi? A to jogi? A ti mu vi rečete jogi, a koga? Ja, sem malce ga miši pa podgane obžrli, drugače pa še v redu. Jožko, to smrdi. Daj ga stran od mojega jogita, da ne skačejo picajzle na moje. Tako le. A tako? In to je zame, kaj, dobro, dobro. Eno, če smo v partizanah, nam rolišek spal, bomo pa zdaj še na miših. O, dobar dan. Joško, mežnarček, da bil, da črn. Kako pa ti prosvet mu brikcija, kaj? Jaz sem vam jogi prinesel. Zdaj me pa drug del čaka, pa nimam časa za takle trparije. Kaj je trparije? To so resne zadeve, ti pa kaj ta mrš crkvina. Ha? A ti bi pa rad men kaj glibga povedal, kaj? Daj mi pove, kaj je tvojega fajmoštra, kako boš v nedelo ob šestah, pa ob desetah, pa ob štirih, pa polne kleče plazo, pol njega, pa okolo oltarja, kaj? Gospod, tovariš Mirko, jaz vem, da vam je hoduko, vam je baba ušla. Ampak, pa ste že kajšno drugo najedu. Se je še dost samskih. Si še dost samskih? Je! Reci, je! Imamo dosti mladih samskih na lagerju. Imamo mlade, lepe, voljne, vroče, pohotene. In za tebe, ker si moj fratello, posebna ponudba. Plačaš 3 dobiš 2. Si za to? Dost samskih? Mlad. Bogat? Ne, vročih, pohotnih. Zame. Oh, mamma mia. Eh. Milla Madonna. To è preveč. Grem spat. Dai, Mirci, ugasni ta luce, ti prosimi. Da gremo leghe. Oh, ja. Dai, to papusti, prosim, che mi ni prietno u temi spati. Tei strafa? Oh, to ne! Sve te bom ja spasil. Lahko noć. A spiš? Ne. Mislim na grad. Na Ingrid! Na mojo belissimo. Pa ti tudi ne spiš? Mm-mm. Misliš na Censka? Ja. Na svojo belissimo zeno? A strapast. Ne. Mirko, pokvarjenec. Ti si se ravno kar ločil in že misliš na drugo žensko? Ja. O, Dio mio, je melada. Je. Je lepa. Zelo. Ima velike losake. Ima velike bučke. Mati moja. Poslušaj, je lepa, lepa, belissima. Je. Jo poznam. Ja. Je iz naše fare. Ja.
Kdo je to? Ingrid. Kam je moja Ingrid, a? Nič kome, nič kome. To je tvoja Ingrid. Tvojo Ingrid bom zaprosil za roko. Okay, kaj? Ja. Mirko! Mirko! Reci mi, da to ni res! Je. Reci mi, da sanjam! Ne sanjaš, ne sanjaš! Tvojo Ingrid bom zaprosil za roko, da boš vedel. A razumeš, če nje se bom poročil z njo in zaprosil bom za roko in Ingrid po babi po moja žena. In skupaj bova živela v gradu, jaz bo glošak. Non possibile! Possibile, possibile, pa šuko possibile. Čez tri dni bova še živela v gradu. Mirko! Ti nisi več moj fratello! Ma kaj pa? Sam si kriv. Ti sam si se ločil od Ingrid, boš vedel. Mirko. To je guerra, vojna. Da, to je narodosvobodilna vojna med von Podrepnik, babnikom, plemenitim pižornom in klatežem Merkatorijem, hlapcem Irnejem, da boš videl. Tako, vojna, kje so? Radniko bomo, šavka vodolina, gremo na bat, za osvoboditev, pa, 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 pa. To bo vojna, boš videl. Kaj? TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Graščaki 18. stoletja po Evropi so bili praviloma tesno povezani s klerom. To je duhovščino. Vse od lokalnega nivoja, pa do rimskega papeža. Poroke s princi iz drugih kraljevih družin so se dogajale z vsemi mogočimi ceremonijami. Obrede so vodili škofje, saj so bili plemeniteži tudi v resnici zelo globoko verni. Jaz sem tudi globoko verna. Aj to ženiti pa se bom danes jaz. Hojla li je, hojla li je, hojla li viti, hojla li je. Dobar dan. Guten Morgen, Fräulein, gospodična tovarišica Ingrid von Babnik Plemenita. Kaj sem že hotel reči? Aha, kukoskej. Kaj izhvala, ne? Ej, kako me to veseli, moja mila Madonna. Predno bi postavil še pičico na najno skupnost, bi seveda postavil vam eno kratko vprašanje. Jo, kar? Seveda, to ni samo vprašanje, to je povabilo z elementi ukazovanja. Po nalogu centralnega komiteja, CKZKU, in posebej po svojem lastnem prepričanju se mi zdi nujno in samoumevno, da skleneva samoupravno družinsko skupnost. Civilni obred bo seveda vodil lokalni župan, brez vsakršnih večjih ceremonij, in to se lahko zgodi že danes. Če ste za, potem sprejmite tale šopek in seveda ti rože in pa seveda dahnite na moj krasni gobček svoj lepi da. Ti me stala CKZKU! Sem tega je grafično! Mama, mama! Jaz hočem me briljanten prstan, pa kraljevske obleke, pa ceremonijo, jasno? Jasno, jasno. Vse, to sam ne me tekst, ne me tekst. Pa se upaš! Vse, mama, je kuma, kako mi? Mama, mama! Pristava, 325. Vaš je to? Koga delaš, ne, koga delaš, ne, koga delaš, sem skoraj padel. Klad delam, klad delam, kva se nastavljam? Jaz sem tele reflektor popravljam. Ej. Jako pa je vam zaritje, kada vas bijem hodič vano? Ti bot, ti bot od hodiča, ti bot!
Samo Ingrid sem za roko zaprosil me, pa ta hudična me zdaj reko, ja tako po hopcu udaru. A za roko zaprosil? Ja, tako reko, jako Ingrid. Do sam se je slišal ukaz, da se mora po nalogu CKZKU poročiti z vam. Je to pa ni jih za roko zaprosil. Koga pa ti veš tole, koga pa ti veš, koga je, koga... Ti už mene učil, razumeš? Jaz sem v partijsko šolo v Kunoč hodil in nas so tako učil. A razumeš, jaz točno vem, kako se tem stvarem streže. Ja, skumroško šolo, pa pri Ingrid res ne boš daleč pršel. Ja, ti moram povedati, da je Ingrid iz fest verne družine. Odkar pa o hradovih sana, je pa čist versko sekana, kogar kakšna stara verska tercijalka. Če se bile dal, bi kakšnega svetnika ali pa kakšnega fajmeštra vzela, ne pa partijskega funkcionarja. A ja? Št. A ti tako misliš, kaj? Že? A to se prav, če bi jaz postal veren, pa bi mu pri Ingrid vse šanse, a? Ja, kako povem, ja, mislim, da ja. Joško, mirno! Postal boš moj verski inštruktor po partijski liniji. Naučil meš kompletno marikovanja, vse crkvene praznike, vse sakramente, vse koze molitve, ne, vse molitve in vse druga marikovanja. Jasno? Jasno. Moj verski fanatik po partijski liniji. Zdravo! Zdravo! Čez pol ure se dobiva tukaj v studiju na prvi uri veruka. O, Marija, kako me boli, Joško. Mirko, fratello, kaj si mi naredil? Si mi nosu sakre, nosu hrbet! Noče, da me kdo se vidi. Gremo, Mara. Adio! Zdravo, druže stari. Čeprav smo se zaobljubili, da iz tvoje poti ne bomo šli, ti moram povedati, da bomo zdaj skretali istvog puta med klerikalce. A veš, tale Jože, tvoj soimenjak Josip, ta prav klerikalca, razumeš, ta naš lučkar, ta me bo naučil molitvice, razumeš, pa klečeplažništva, da bom lahko dobil Ingrite, razumeš, ko bo dobila potem graščino. Ja, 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 pa počel v cerku, bom začel hovati, koliko že moja bivša žena, razumeš, pa koliko ste včasih po celedi, razumeš, pa dobil nazaj graščino, pa svojo ženo edino. Sam zaradi, veš, poročal sem Miran von Podrepnik plemeniti, zdaj pa na prvo ručno uro v studio. Z Bogom! Gore. Kaj? Kaj? Odsadaj! Sveti angel, varuh moj, pojdi ti z me moj pokoj. Pojdi vedno ti z me noj. Ja, stoj mi noč in dan na straži, vse... Ne. Stoj mi noč in dan na strani. Aha, vsega hudega me brani.
Prav prisrčno prosim te, moja fata ne, ali moja Ingrid ne bole. Ni dobro. Ej, moja Ingrid ne bole. Gospod tovariš Mirko, zdaj vas moram pa kresniti kanarca. Ne se zajebavati. To so resne stvari. Bog se vidi. Bog se ve, kar se delati ne sme. Greh se delati ne sme. Tako, ja. Tako, tako se govori. Vse je zapisan na nebeških trakovih. Bog se snema in vse je osvetljeno. No, zdaj pa pokaž, če se znaš prekrižati. No, ja. No, v redu, v redu. Dobro. No, zdaj grem pa jaz po en reflektor, med tem časom pa zmol eno desetico rožnega venca, ta vesel del. V redu? Ko pridem nazaj, bomo videli, kako gre. Bom pridel, moj verski inštruktor. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam, pa pridi k nam, pridi k nam tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes, daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In opet. Hej! Je, koga pa delaš ti tukaj? Koga delaš ti? Ej ga, fata! Je koga pa napravljena, se niso maškare, ej ga! To bi mogla jaz tebe vprašat. Jaz sem prišla molit našega Allaha, pogledaj, kakšen si ti. Kaj? Kaj sem jaz? Kaj sem jaz? Tule se nimaš nikaj molit svojega Allaha, razumeš? Tu ni nobena džamija je još tjedna nule. Dobro, a kaj ne molim ko ni džamije, ha? Pre tebe. A, dobro. Tud s tobom ozriktali. Evo, ja sam tu pripravila za te, potpiši. Pa ne bom već molila zvon tebe, super. Kako je to za kudeć? To, ja sam ti po tanovom aktivista muslimanski za gradnju džamije i bomo zgradili džamiju tu u Magljeniku točno pored tebe, dobar dan. Kak su džamije, kaj? Kažem da ne meni, da ne možete zajti ili papire, pa ne možete zajti sličim, pa zginvan iz naše fare, da te koji će vidjeti od moja svojega Allaha. Zginvan, to je naša kršćanska crkva, kaj? Ti? Nije džamija, a nije ni crkva Svetog Petra. In čast bodi očetu in svetemu duhu, amen. Bog ti milči. Tovariš Tito, zdravo. Zdravo, podrepniče. Molim. Aj, molim. Delat pe. Nema da prosiš, jo sem Tito. Maršal. Seveda. Pokorno se javljam na raport. Bivši član CKZKS, CKZKU, bivši član KOSA, VOSA, KNOSA, UDBE, SOVE. Dobro, dobro, sve već znam, nego kod? Kako gre amore, mislim, ljubav. Vse živi. A veste, mojo bivšo ženo hočem spraviti na stara pota, veleposestnico Ingrid pa ob njeno premoženje. A stara potom, stara potom. Ja, kaj, ja, zasegali bomo graščino in jo nacionalizirali. To vse pripada delovskemu razredu. Super, super, nego kako ćeš da usvojiš ovu Ingrid? Ona je možda puno religiozna. Jaja, jutr greva k maš na Brezje. Tam bo pa tudi moja bivša žena. In ka me več drugo, se veste, kakšna so ženska, pojih otvo nazaj. Sej vi imate tudi dosti izkušenj na tem področju, a ne, Demaršal? Si, si.
Mislim, da, to je super plan. Ja ti predlažem, da greš zdaj po koljena do igri. Reci, da greš po koljenima do bazili, kad i brezi in drži, boš po putu molil. Za svetomobranski žrtv, posle drugog svetskog rata. To će sigurno da zapali kon Ingri. Mašal, a vas lako neke uprašam? Siguro, siguro, samo uprašaj, streljaj, streljaj. A se vam ne zdi čuden, da imate vi malo italijansk na glas? Čudi, čudi, stupido. Tukaj u nebesa, si govorimo više bolj takovo italijansko. Mirno! Na koljeno! A destra, mislim, na desno! Na brezje, po koljenima! Mač! Mona, Mona podretni! Grazie, poslušaj. Bo on že videl, kdo je Franco Mercatori Casanova. Ingrid bo slučajno izvedela, da on hoče njo samo zaradi grada in denarja. In njegova žena dobi telefon anonimiko, da je seveda on zaradi nje, že z nje že 6 let, a tako da je že 6 let za njo, in da je hotel jo itak zapustiti. Hvala lepa, Marsal! Ciao, Mona! Ti si ena marsalska Mona. Mona, ma, ciao! Na koncu, ko se mu da, onu peticiju za džaviju za potpisan. To je še le znovno totalo. Če bi imel vas sebo i mu odpadli. Super. Ti, fata, super se to naredila, no. Ti, zdaj poslušaj, ampak a vi resno mislite džamijo v klede v medvenituku zidat? Pa mislimo, ne v Megleniku, nego v Ljubljani, mislimo. A ja, a pa misliš, da bo ratal? Pa zakaj da ne bi? Zofko, jaz ti bojiš muslimana? Ne, ne, ne. Mene sem tako malo zanima. Vidim jaz, kam ptiček svoje krilca moli. Jaz nekaj garantiram. Vsi muslimani so taki ko fata. Dobri. Malo vole da pojedu, da popiju, pa malo se zabavljaju, a na kraju se malo pomole. Kaj tu to vidi? Ja neće, tko popa čistnač? Se maknite! Se maknite! Prostor za Agropičeno! Ingrid von Babenik i njenega moža Frankota Mercatoria von Babenik. Daj lepo ohlajeni lambrusko. Pa koga je to? Pa vino! Opa, vidim jaz, opet golopčik, ja, gru, gru. Si, si, naturalmente, bo poroka ke malo. Ne vem, če res, veš. E pa tako, ne, Frana me je či zadnji moment upozoril, da je hotel podrepnik na meni izvesti tako kriminalno dejanje, ne. A od kdaj se temu reče kriminalno dejanje? Fata, pa se ni to, kaj ti misliš. Ono je hotel za grato kul prinesti. Pa bi pa Frana vse povejo, kako pa tako, pa sem jih jaz pol tako z marerom pod repniku sred breze poglavno naložila, da... Čak! Aj, to ni še nač, koga ga je pa žena, veš? Namazne ste ga komajmo, da? Pali pa je žena povedala še patrom notr, ne? Da je komunist in so ga na glavo pa je vam vargal. Ja, e kedor drugemu jamo kopli je grobar. Ali pa sam vanjo pade. Bunt, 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 sem skozi okon videl, da gre podrepnik po kolenih z brezi nazaj. Čak, kako po kolenih, ja, a ni šel kje po kolenih?
Ja, ampak meni se zdi, da gre po kolenih zaradi tega nazaj z brezika drugačno more. O, mamma mia, Fatima, Fatima, poslušaj, na, daj ti mahaj in tu hladi grofičino von babni. Bellissima mia. Jaz pridem takoj, 10 minut, 5 minut, moram nujno nekaj opraviti v svoja kancelarija. Takoj pridem, oprosti, skuzi. Veš? Mona, Mona. Pustila, banda faroška pa na cesto zapudila. Konc, konc. Boli me glava, kolena imam čist krvava. Srce se ustavlja krvavi, men za živet več ni. Ma ni problem, za glavobol imam aspirin, in anche Alka-Seltzer se skoči. Za kolena imamo to sama fervante in tudi anche mio spray po polovična cena. Imamo tudi zdravila naravna di domaća lekarna, ves farmacija numero uno. In tudi uvožena, če hoče. In če te zapušča bolje, za življenje, imamo tudi za vas vse skonto. A tve si ti kaj? Fari, fari! Kje so fari? Nikdo bom nastal. Presneta banda belogardistična. Vidite mene se je bavali. Dok druge mojemo koplje, sem vanje opad. Ešte nama prizja. Ti ste spravo. Ko pojšta, ko si ljudje, ko po se su. Tebe dobar dan, tebe dobar dan. Tebe dobar dan, tebe dobar. Tebe dobar dan, tebe dobar dan. Še hvala Bogu da sam pogledala u kaficu da vidim da mi bo podrednik tržio da se bo oko mene vrteo. Kako se to si mene šlogala? Ja se to je to, razumeš? Ona je šlogala teb, ampak iz svojega, mislim, iz njega zoca in to je poveza novela. Nas smo pošle to ugotovile, tako? I zdaj, kaj vse sam ja zmogla reva na rez, da sam se ga rešila, ampak mi na konc ratalo je konc, dobar se, dobro, ali tako? A, aj, častim jednu pijačku. Dobro. Si cijeli, Makaronar, makaronar, te bom ti pošlil, tem to ko zbutom. E, grem na dopust, ciao! Zaradi tebe sem upojšla, zaradi tebe sem užela! Banda italijanska! Zovi! Lepo te prosim! A daš en malo vode! Fabuline! A ne, meš prej! Pust me, lepo te prosim! Samo vode bom popil! A Marija, kako sem užela! O, fata, o, kako sti lepa, o, kako sti zala, o, kako imaš ti lepo hvalo. Moliš? Ne, jaz tudi molim, veš, vsak večer, angel varuh, koga pa če bi jaz dons te pršu pa po pojstle skup moliva. Ja se moram nujno, ker me popustite. Tona me namara. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan.
direktno pred njim, u njegovu pisarni će treba. Ja smo pela ovom, one, gle zvezdice, Božje migljaju lepo. I same tak. Ha? A brat, tu kričemo centru po šiljedu, a kaj? Gle zvezdice, Božje migljaju lepo. Gle zvezdice, Božje migljaju lepo. Gle zvezdice, Božje migljaju lepo. A misliš da ste duhovita, kaj? Mirko! Mirko! Reci mi da to ni reći! Reci mi da sanjam! Ne sanjaš! Ovo je mi bom zaprosio za roko, nebo švidu, a razumaš ti, nje se bom poručio s mojim zaprosio, bom za roko i Ingrid po babinko moja žena, niš kupe bova živjela u gradu, jedan zbog lošak! To je guerra, vojna! Da, to je narodnooslobodilna vojna med vom podrepnik babnikom plemenitim pižornom in klatežem markatorijem, hlapcem irnem, nebo švidu! Tako! Vojna, kje so? Radniko bomo, šavka vodolina, gremo na bat, za osvobodito, Obrede so vodili škofje, saj so bili plemenite že tudi v resnici zelo globoko verni. Jaz sem tudi globoko verna. Kaj to ženiti pa se bom danes jaz? Hojla li je. Dobar dan. Guten Morgen, Fräulein, gospodična tovarišica Ingrid von Babnik Plemenita. Kaj sem že hotel reči? Kukoskej. Kaj izhvala, ne? Ej, kako me to veseli, moja mila Madonna. Predno bi postavil še pičico na najno skupnost, bi seveda postavil vam eno kratko vprašanje. Jo, kar? Seveda, to ni samo vprašanje, to je povabilo z elementi ukazovanja. Po nalogu centralnega komiteja, CKZKU, in posebej da po svojem lastnem prepričanju se mi zdi nujno in samoumevno, da skleneva samoupravno družinsko skupnost. Civilni obred bo seveda vodil lokalni župan, brez vsakršnih večjih ceremonij, in to se lahko zgodi že danes. Če ste za, potem sprejmite tale šopek in seveda ti rože in pa seveda dahnite na moj krasni gobček svoj lepi da. Ti me stala CKZKU! Fično! Mama! Jaz hočem me, briljanten pasta, pa kraljevska obleka, pa ceremonijo, jasno? Jasno, vse, to sam nema tekst. Pa se upaš! Pristava. 325. Koga delaš, ne? Koga delaš, ne? Koga sem skor padel? Klad delam, kva se nastavljam? Jaz sem tele reflektor popravljam. Ej. Jako pa je vam zaritje, kada vas bi hodič gano? Ti bot od hodiča, ti bot! Samo Ingrid sem za roko zaprosil me, pa ta hodič na me zdaj bi rekel, ja tako po hopcu daru. O, man! A za roko zaprosil? Ja tako rekel, jako Ingrid. Do sam se je šlišel ukaz, da se more... Zame. Oh, mamma mia. Qua è? Milla Madonna.
To je preveč. Grem spat. Daj, Mirči, ugasni ta luč, ti prosim. Da gremo lege. Oh, ja. Daj to pa pusti, prosim, ker mi ni prijetno v temi spati. Te je strah, a? Oh, to ne! Vse te bom jaz spasil. Lahko noč. Oh. A spiš? Ne. Mislim na grad. Na Ingrid! Na mojo belissimo. Pa ti tudi ne spiš? Mm-mm. Misliš na Čenska? Ja. Na svojo belissimo, Zen? A strapast. Ne. Mirko, pokvarjenec. Ti si se ravno kar ločil in že misliš na drugo žensko? Ja. O, da jo mejo. Je melada. Je. Je lepa. Zelo. Ima velike losake. Ima velike bučke. Mati moja. Ko so se... Je lepa, lepa, belissima. Je. Jo pa znam. Ja. Je iz naše fare. Ja. Kdo je to? Ingrid. Kam je moja Ingrid, a? Ne vem, če res veš. Je pa tako, ne? Frana me je čist zadnji moment upozoril, da je hotel podrepnik na meni izvesti tako kriminalno dejanje, ne? A od kdaj se temu reče kriminalno dejanje? Fata, pa se ni to, kaj ti misliš. Uno je hotel za grato kul prinest. Pa bi pa Frana vse povejo, kako pa tako, pa sem jih jaz pol tako z marerom pod repniku sred breze poglavno naložila, da... Čekaj! To ni še nač, koga ga je pa žena, veš? No, malo, ste ga komajmo, no? Pali pa je žena povedala še patrom noter, ne? Da je komunist in so ga na glavo, pa je vam vargal. Ja, e kedor drugemu jamo kopli, je grobar. Ali pa sam vanjo pade. Pant, bud, sem skozi okom videl, da grem pod repnik po kolenih z brezi nazaj. Čak, kako po kolenih? Ja, a ni šel kje po kolenih? Ja, ampak men se zdi, da gre po kolenih zaradi tega nazaj z brezi, ker drugačno more. O, mamma mia, Fatima, poslušaj, daj ti mape in tu, hladi, grofičino von babni. Bellissima mia. Jaz pridem takoj, 10 minut, 5 minut, moram nujno nekaj opraviti v svoja kancelarija. Takoj pridem, oprosti, skuzi. Fes? O, Mona. Pustila, banda faroška pa na cesto zapudila. Konc. Boli me glava, kolena mam čist krvava, srce se ustavlja krvavi, men za živet več ni. Ma ni problem,
Za glavobol imam aspirin. Inaki arka senzor se skoči. Za kolena imam to sama fervante i tudi anche... Struktor. Oče naš, ki si u nebesi, posvećeno budi tvoje ime. Pridi k nam, pa pridi k nam, tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako u nebesih, tako na zemlji. Daj nam danas, daj nam danas naš svakdanji kruh i odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In opet. Hej! Je koga pa delaš ti tukaj? Koga delaš ti? Ej ga, fata! Je koga pa si napravljena? Se niso maškare, ej ga! To bi mogla ja s tebe prašat. Ja sam prišla molit našega Allaha, a pogledaj kašen si ti. Kaj? Ko sam jes? Ko sam jes? Tu se nimaš nikaj molit svojega Allaha, razumeš? Tu ni nobena džamija je još jedna nule. Dobro, a kada molim ko ne džamije, ha? Pre tebe. A, dobro. Tud s tobom ozriktali. Evo, ja sam tu, pripravila za te, potpiši. Pa ne bom već molila zvon tebe, e, super. Kako to znam kudeću? To, ja sam ti po tom novom aktivista muslimanski za gradnju džamije. Imamo zgradili džamiju tu u Magleniku. Točno pored tebe, dobar dan. Kak su džamije, kaj? Kažem da ne meni! Ne nemaš se zajedili papire, pa ne možda zaj sličim! Pa skinvan iz naše fare! Da te koji će vidjeti od moja svojega Allaha! Skinvan! Da naša kršćanska crkva, kaj? Tin! Nije džamija, a nije ni crkva Svetog Petra. In čast bodi očetu, i svetemu duhu, amen. Bog ti milči. Tvariš ti to. Zdravo. Zdravo, podrepniče! Molim? Aj, molim! Delat pe! Nema da prosiš, jo sem Tito! Maršal! Seveda! Pokorno se javljam na raport. Bivši član CKZKS, CKZKU, bivši član KOSA, VOSA, KNOSA, UDBE, SOVE. Dobro, dobro, sve već znam, nego kod? Povem, ja, mislim da ja. Joško, mirno. Postoboš moj verski inštruktor po partijski liniji. Naučil meš kompletno marikovanja, vse crkvene praznike, vse sakramente, vse koze molitve, ne, vse molitve in vse druga marikovanja. Jasno? Jasno. Moj verski fanatik po partijski liniji. Zdravo. Zdravo. Čez pol ure se dobiva tukaj v studiju na prvi uri veruka. O, Marija, kako me boli, Joško. Mirko, fratello, kaj si mi naredil, si mi nosu srce, nosu hrbet, aaaah! Noče, da me kdo se vidi, gremo, Mara, adio! Zdravo, druže stari. Čeprav smo se zaobljubili, da iz tvoje poti ne bomo šli, ti moram povedati, da bomo zdaj skretali istvog puta med klerikalce. A veš, tale Jože, tvoj svoj menjak Josip, ta prav klerikalca, razumeš, ta naš lučkar, ta me bo naučil molitvice, razumeš, pa kliče plažništva, da bom lahko dobil Ingrite, razumeš, ko bo dobila tudi Ingraščino. Ja, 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 pa če v cerku bom začel hovati, koliko že moja bivša žena, razumeš, pa koliko si ti včasih po sredi, razumeš, pa bom pa dobil nazaj Ingraščino, pa svojo ženo edino. Sam zaradi, veš, poročal sem Miran von Podrepnik plemeniti, zdaj pa na prvo ručno uro v studio. Z Bogom!
Gore. Kaj? Pa zakaj da ne bi? Zofko, jaz ti bojiš muslimana? Ne, ne, ne. Mene sam tako malo zanima. Vidim jaz, kam ptiček svoje krilca moli. Jaz nekaj garantiram. Vsi muslimani so taki ko Fata. Dobri. Malo vole da pojedu, da popiju, pa malo se zabavljaju, a na kraju se malo pomole. Kaj tu hvali? Ja neće, tko pa čistnač? Policijari, policijari! Se maknite, se maknite! Prostor za grofičino! Ingrid von Babenik i njenega moža Frankota Mercatoria von Babenik. Daj lepo ohlajeni Lambrusco. Pa koga je to? Pa vino! Opa! Vidim jaz, opet golopčik, ja, gru, gru. Si, si, naturalmente, bo poroka ke malo. Ne vem, če res, veš. Je pa tako, ne, Frana me je či zadnji moment upozoril, da hotel podrepnik na meni izvesti tako kriminalno dejanje, ne. A od kdaj se temu reče kriminalno dejanje? Fata, pa se ni to, kaj ti misliš. Ume je hotel za grato kul prinesti. Pa bi pa Frana vse povejo, kako pa tako, pa sem jih jaz pol tako zmarelo, malo podrepniku sred breze, po glavno naložila, da... Čak, čak. To ni še nač, koga ga je pa žena, veš. Namazne ste ga ko majmo, ne? Pali pa je žena povedala še patra notr, ne? Da je komunist in so ga na glavo pa je vam vargal. Ja, e ke dore drugemu jamo kopli je grobar. Ali pa sam vanjo pade. Pant, sem skozi okno videl, da grem podrepnik po kolenih z brezi nazaj. Čak, kako po kolenih? Ja, a ni šel kje po kolenih? Ja, ampak men se zdi, da gre po kolenih zaradi tega nazaj z brezi, ki drugačno more. O, mamma mia, Fatima, Fatima, poslušaj, daj ti mahaj in tu hladi grofičino von Babnik. Bellissima mia. Jaz pridem takoj, 10 minut, 5 minut, moram nujno nekaj opraviti u svoja kancelarija. Takoj pridem, oprosti, skuzi. Fes? O, Mona, Mona. To bo fata vesela. Pomagal pa se mi zdi, da ni treba, ne? Ja. Čekaj, bom jaz skakal, beš, bom jaz skakal. Pozi, plafon!
Lepo moje, gdje boba? Ta pravza podrepnika. Tak, Joša, Jogi je poštiman za podrepnika. Luka, kod je moče, sada ti še? In moja žena misli, da bom jaz star partijski funkcionar po kolenah odkleče plazu k ta belem ali pa k ta črnem. Ne, moja ženka, tega pa ne bom naredil nkol, nkol, nkol. Dor je enkrat trdeče, trdeče, zmeraj. Pa da ona tudi trdeča, veš, je bila tudi trdeča. Dons pa pr fajnoštroje v cerkvi beril bere. Kakšno sramota, kaj me naredila, tega ne bom prenesu. Mirči, veš kaj, ba ti si lahko vse upravičeno jezen, veš. Kaj naj pa ne jaz naredim? Pride Ingrid do mene in me reče, Frane, poslušaj, zdaj ti ne moreš več, jaz sem fon babnik, grofičena, nisi več moj spremljevavec, ker nimaš modre krvi. Ti lahko greš vsaj v cerkev, kaj se plažiš pa moliš, kaj naj pa naredim jaz, naj si kripo farbam, naj pijem tinta. A jaz te molu, jaz pa molu pa v cirku ne bom ankol, da ti jasen. Ne, pa če to edina baba na svet, ne bom. Ejga, Jožek, vas pa tole prinesel, tole seminarijo. Jogi. Jogi? A to Jogi? A ti mu vi rečete Jogi, a koga? Ja, sem malce ga miši pa podgane obžrne, drugače pa še v redu. Jožko, to smrdi. Daj ga stran od mojega Jogita, da ne skače opicajzle na moje. Takole. A tako? In to je zame, kaj, dobro, dobro. Eno, če smo v partizanah, na mrolišek spal, bomo pa zdaj še na miših. O, dobar dan. Joško, mižnar. O, ti same tako? Da, i to, dok bom pisarno čistila, vse bom razmetala vem, ustanovila bom odbor za gradnju prve džamije u Sloveniji. Tako, i to direkt u Megleniku, pored tebe, dobro dan, na parkirišću. Toga bo. Tebe, dobar dan, tebe, dobar dan. Ana samo miran in frane. Prizov ti v klapi nič krit, to ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Spersnit, Izidor in Luka. Jože, Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Ne pro tebe, to je za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. To pod mizo velik star obrača. In to je slaven, to brez stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe, dober dan, tebe, dober dan, tebe, dober dan. Simpo, je pa malo boljše. Tja, gospod Mr. Smith. Govori pa se tudi, da je gospoda Mirana Podrepnika, pomočnika generalnega direktora TV Dobrodan, žena poslanka Sonja Levičar Podrepnik uradno postavila na cesto iz njune razkošnje vile. O, fuck! Menda je že tudi vložila uradni zahtevek za ločitev. Luka! Pol koraka stran, drugače ne bom več bral, ti je jasno? Jesus! Gospod Podrepnik je odšel z dvema kovčkoma. Si ga predstavljata z dvema kufroma. Čeprav si veš, po drugi strani pa to ni nič tazga. Človek je pač spoznal, da z žensko ne gre in je spakiral in je šel. Mislim, meni se zdi osebno to en korak naprej v življenju, a veš. A tebi se ne zdi samči, ali kaj? Luka, bešta! Bešta! Kje smo ostali? Aha, torej, pazi, pazi, pazi. Poslanka Levičarjeva je svojega moža postavila na cesto takoj zatem, ko je prestopila iz stranke Združenega listja v nacional klerikalce. Dej malo placa, ne? Svoj prestop je upravičila kot dejanje
višje zavesti, ker njen mož, gospod Miran Podrepnik, ni pristal na obiskovanje svete maše ob nedeljah v far... Rodolom, prijatelj, ista, stesika. Jen drek zastopaš, prijatla, a razumeš? Sit, lačen ga ankolna za rastop. Ej, poglej, guarda. Pa? Guarda. Jogi pa kaj? O, se res, bom pa kar tele spal. Ne. Tukaj bom spal. Mirči. Ja, tlele bom. Pa to je za mene? Zdaj pa pa za tebe. Kaj, kaj? Je mene, Ingrid, vrgla na cesto. Mi vse vzela. Zdaj pravi, da Ingrid von Bavlin, grofičena in da išče drugi uomo, moži bi. Franko, roka, ropca, tako. Roka tako, roka tako, roka tako, roka tako. Dobar dan. Evo, ja sam prišla, pata je prišla malo da spustao krog, da Ado mlaži, da vam kažu pesmicu zapela, tako. Pa menu super pesmicu. Dobro poslušaj, da. Glej zvezdice Božje migljaju lepo, glej zvezdice Božje migljaju lepo, glej zvezdice Božje migljaju lepo. A misliš da ste duhovita, kaj? A misliš da je ti jes na vinku, ga ti misliš men povedat med vrsticam, kaj? In to še naše pisme poješ, naše, a razumeš, in to tlede v tem prostoru nam je spol naši cepe, a razumeš, pa to ti sploh ne smije spet, ker misliš naše vere, a ti jasno, zdaj pa zgin ven, zgin, da te nikoli še vidim, marš! Kje sva že ostala? Ja. Nekaj jokrat, nekaj jokrat. Takole ti bom povedal, mi da se do konca odrek. Mi da se potapljava v globine, razumeš, ampak mora prijeti na površje, ven, po zrak, mora prijeti ven, kjer je morala. Prijatla znajdeš v stiski, a te jasen. Akcija, more biti. Takole bova naredila. Kje bova spala? Tukaj, kljukca. Kaj bova pradila? Aha, ležala. Meraba še en jogi. Aha, jaz bom poklical Jožeta, da ga prinese še enega z montaže. Kljukca. Kje bova pa jedla? Obratu družbene prehrane, przovki v klapi. Kljukca. To bo zlihto ti. Zlihte še menije. Pa zlihte še za en teden bone. Kljukca. To je mava. Joj, to je važan. Situacija ni rožna, ta je pa obvladljiva. Takole. Zlihka gremo. V akcijo. A Mirci, pa ti si kome bomba. Pa jaz sem potovčen, jaz sem na tleh. Ne še, a si dedac ustana, razumeš, a si vodilen kadar, mi da so še videl vodstveni kadar, jaz sem na mesti generalnega direktorja, ti si pa glavni tržnik. Drž se tako situaciji primerno. Greva v akcijo. Akcija, zdaj! Prim slušalko. Številka. Govor. Ej, Joče. Eno, če smo v partizanah, na mrolišek spal, bomo pa zdaj še na miših. O, dobar dan. Joško, mižnarček, ta bil, ta črn. Kako pa ti prosvetimo brikcija, kaj? Jaz sem vam jogi prinesel. Zdaj me pa drug del čaka, pa nimam časa za takle trparije. Kaj ne trparije, to so resne zadeve, ti pa kaj ta mš crkvina. A? A ti bi pa rad men kaj glibga povedal, kaj? Daj mi povej, kaj je tvojega fajmoštra, kako boš v nedelo ob šestah, pa ob desetah, pa ob štirih, pa pol nekle čerplazov, kol njega, pa okol oltarja, kaj? Gospod, tovariš Mirko, jaz vem, da vam je hodil, ko vam je baba ušla. Ampak, pa ste že kajšno drugo najedil, se je še dost samskih. Se je še dost samskih? Je. Si še dal samsko? Je. Mirči, je. Imamo dosti mladih samskih na lagerju. Imamo mlade, lepe, voljne, vroče, pohotene. In za tebe, ker si moj fratello, posebna ponudba. Plačaš tri, dobiš dve. Si za to? Do samsko? Mlad. Bogat, ne. Vročih, pohotnih. Za me.
Oh, mamma mia. Eh. Milla Madonna. To je preveč. Grem spat. Daj, Mirči, ugasni ta luč, ti prosim. Da gremo lege. Oh, ja. Daj, to pa pusti, prosim, ker mi ni prijetno v temi spati. Te je strah, ha? Oh, to ne. Vse te bom jaz spasil. Lahko noč. Na se niso maško rejga. To bi mogla jaz tebe vprašat. Jaz sem prišla molit našega Allaha, a pogledaj, kakšen si ti. Kaj, ko sem jaz, ko sem jaz? Tu se nimaš nikaj molit svojega Allaha, razumeš? Tu ni nobena džamija je još tjedan let. Dobro, a kaj ne molim ko ne džamije, ha? Pre tebe. A, dobro. Tud s tobom ozriktali. Evo, ja sam tu, pripravila za te, potpiši. Pa ne bom već molila zvon tebe, super. Kako je to za kudeću? To, ja sam ti po tonovom aktivista muslimanski za gradnju džamije i bomo zgradili džamiju tu u Magleniku, točno pored tebe, dobar dan. Kak su džamije, kaj? Kažem da ne meni, da ne možete zajti ili papirje, pa ne možete zajti sviđim, pa skinvali za naše fare, da te koji će vidjeti od moje svojega Allaha. Skinvan! To je naša kršćanska crkva, kaj? Trin! Nije džamija, a nije ni crkva Svetog Petra. In čast bodi očetu i svetemu duhu, amen. Oh, ti Mirči. Se javljam na raport. Bivši član CKZKS, CKZKU, bivši član KOSA, VOSA, KNOSA, UDBE, SOVE. Dobro, dobro, sve već znam, nego kod? Kako gre amore, mislim, ljubav. Vse živi. A veste, mojo bivšo ženo hočem spravit na stara pota, veleposestnico Ingrid pa ob njeno premoženje. A stara potom, stara potom. Ja, zasegali bomo graščino in jo nacionalizirali. To vse pripada delovskemu razredu. Super, super, nego kako ćeš da usvojiš ovu Ingrid? Ona je možda puno religiozna. Jaja, jutr greva k maš na Brezje, tam bo pa tudi moja bivša žena. In ka me več z drugo, se veste, kakšne so ženske, pojih otvo nazaj. Sej vi...